Kaj nam lahko poveste o novopečeni Miss Earth, odkot ste, s čim se ukvarjate? Sem iz Ljubljane, stara sem 21 let, študiram na ekonomski fakulteti management. Trenutno se ukvarjam z modo, celo leto sem se ukvarjala s projektom Miss Earth, dala sem vso energijo, ves trud v to, tako da sem zelo vesela, da mi je uspelo. Zakaj ste se odločili prav za izbor Miss Earth? Zaradi organizatorjev, saj so odlični, ukvarjajo se celo leto z tekmovalkami, tako da menim, da je to najbolj pomembno. Kaj vas čaka sedaj v prihodnje? Najprej je svetovni izbor, tako da tam se bom probala odrezati čim bolje in čim lepše seveda. Doma je ista, prijazna, zabavna, komunikativna, tako, ful v redu oseba, res. Ja. Kakšno je tvoje mnenje o današnjem izboru? Ful dobro, res tako, izbrali so res lepe punce, pač prvo in drugo, pač, ja. Ful sem vesela, da je moja sestra zmagala, ker si res to zaslušanje zelo garala za to in, ja. Kaj bi izpostavila v preteklem letu, kaj vse zanimivega si doživela in počela? Jaz bi izpostavila predvsem to, da sem dobila neko novo priložnost v življenju, početi nek posel, ki mi ustreza, veliko potujem in mislim, da je to bila neka največja priložnost, ki mi je ta zmaga na lepotnem tekmovanju dala. Kako si zadovoljna, kaj za tvojo naslednico, je dekle tudi tvoja favoritka? Tak bom rekla, da izbira žirije je bila dolgotrajna, ocenjevali smo skozi vse leto in jaz sem zelo zadovoljna zmagovalko. Katerakoli je zmagala, bi si zaslužila in na njezi privoščim, da je zmagala, zelo se je potrudila, jo tudi osebno poznam in ji privoščim in želim, da bo izkoristila to leto maksimalno. V čem se izbor za Miss Earth razlikuje od drugih? Predvsem pri namenu. Se pravi, če primerjava zdaj edine dva večja tekmovanja v Sloveniji, ki sta, to je na eni strani Miss Slovenije za Miss Sveta, na drugi pa Miss Earth Slovenije za Miss Earth International. Oba dva sta na zelo visokem nivoju, razlika je pa sam koncept. Miss Slovenije je bolj dobrodelno usmerjen, Miss Earth pa v zaščito okolja, zdrav način življenja in te vrednote, ki jih zagovarja. Drugač pa sama, bom rekel, koncept in pa tip tekmovalke, zmagovalke, ki se išče, je pa podoben. Ta lepotni izbor je naravnost fantastičen, punce so bile res vrhunske, jaz sem navijala osebno za Gini, to priznam, ker mi je najbolj posebna, tako da izbor je bil fantastičen, seveda vse čestitke tudi Anjezi, ki je res vrhunska lepotica. Danes, prav danes je bilo malo teže, ker je bilo res veliko lušnih punc na odru, no? Tako da malo več sem jih pol izločila na izhodu kopalk, ne? To je en tak pomemben pokazatelj. Pol, še ena stvar, ki je tudi zelo pomembna, je pa komunikativnost. Punc, ne? Jaz sem pač že nas minuto tega nismo ocenjevali, ne? To je bilo že prej ocenjeno. Zdaj danes tukaj deklet niste utrujali z poznavanjem mati narave in s temi vprašanji, to ste verjetno storili že kaprej? Ne, nismo, z več razlogov je. Eden je ta, da delamo vdajo za televizijo TV3 in je pač predviden termin eno uro in zaradi tega smo zadevo malo skrajšali. To je en razlog, drugi je pa tudi malo spremembe, da ni vsako leto isto. Ja, komisija je ta vse vprašanja opravila prej na talk showu, na predizborih, zato so se pač letos odločili, da na finalu mogoče to ni potrebno. Tudi ti si lani nekako tekmovala na izboru za Miss Earth. Mene je takrat Jelka povabila na izbor za Miss Earth, ampak potem nisem nadaljevala tekmovanja, ker sem imela dosti drugega dela, drugih obveznosti. Odločila sem se za modeling, za Miami in za Italijo takrat in sem zato potem pač, ja, stopila v tekmovanje. Mar si kdo pravi, da so lepotni izbori takšni v tradicionalni obliki že nekoliko preživeti? Ja, pač lepotnih izborov je res velik in mislim, da neke tople vode ne moramo izumljati, pač da se punce po odru sprehodijo, enkrat v kopalkah, enkrat v večerni obleki, enkrat ne, v casual stvareh, ne, tako da tle ni neke tople vode, jaz mislim, da kaj drugega zelo različnega se ne da narediti in zdaj pač glede na to, da smo taka mehna država, se mogoče tu pri nas tako nasičen deluje, zgleda, ne? Medtem, ko je v tujini še zmer zelo velik tekmovanj, ne? Morava se dotakniti te neljube diskvalifikacije ene izmed deklet. Jaz menim, da takšni kiksi niso primerni za kaj takšnega, ni pravično do drugih deklet, ni pravično do družin deklet. Jaz
dekletu, ki smo ga izločili, ne želim nič slabega in ne obtožujem. To je kiks v življenju in želim, da bo šla naprej, brez da bi nosila posledice. V sam dogodek, kaj se je zgodilo, se ne bi spuščal, ker tudi mi ne vemo, zgodbe sta bile prezentirane iz strani na tekmovalke, je povedala svojo zgodbo, v medijah je bila drugačna zgodba, mi smo samo upoštevali pogodbo, ki jo ona ima in mi seveda svetovnim organizatorjem, zato smo tukaj na predlog naše še takrat aktualne Rebeke Kim Lekše sprejeli soglasno, da se pač jo izključi iz tekmovanja. Zdaj je pa čas, da se ugotovi, kaj se je dejansko zgodilo. Predvsem zaradi dekleta, meni jo je škoda kot osebe mlade, da se je kaj taga pripeti. Kot organizatori smo pa potezo potegnili, ki bi jo v vsakem primeru zmeraj ponovili. Ma, mislim, da se je kar težko skrivati. Ko si enkrat v javnosti, ko si javna oseba, moraš res paziti, kje se pojavljaš, kako se pojavljaš, s kom se pojavljaš, gledam na vsak najmanjši detalj. Če se pa pojavljaš ob nekomu, ki je gol, ne, pa mislim, da nikti drugega kot diskvalifikacijo ne moreš pričakovati. Mislim, da vsak naziv, ne glede na to, ali je Miss Universe, Miss Slovenije, Miss Earth, pač različna tekmovanja, mislim, da ti pač ta titula da možnost nekaj narediti. Zdaj pa, če punca nekaj naredi ali ne, je pa pač njena stvar, koliko je pametna, koliko je sposobna, koliko je fotogenična, lepa, koliko skrbi zase. Tako da od tiste titule naprej je pa še en velik korak, kaj pa odvisno posameznici.